Omega-3 maščobne kisline imajo pomembno vlogo pri delovanju srca, možganov in vida. Študije kažejo, da lahko pomagajo znižati trigliceride in tako prispevajo k zdravju srca in ožilja, kar je v današnjih časih še kako pomembno. Pomembne so tudi za tvorbo hormonov in hormonsko ravnovesje. Koristni učinek se doseže z dnevnim vnosom 250 mg DHK in EPK. To so dve pomembni obliki omega-3 maščobnih kislin, ki se v prehranski dopolnilni večinoma nahajata skupaj. Največkrat te potrebe pokrijemo z eno kapsulo prehranskega dopolnila omega-3 na dan. Največ omega-3 maščobnih kislin najdemo v mastnih morskih ribah, kot so na primer losos, skuša, tuna in sardine in v drugih morskih sadežih. Še eno obliko omega-3 maščob najdemo v rastlinskih virih, kot so lanena semena, sončnična, čija semena, oreški in v nekaterih nerafiniranih, hladno stisnjenih rastlinskih oljih. Treba pa je podariti, da zaužijemo predvsem premalo omega-3, ki niso iz rastlinskih virov, saj večinoma ne zaužijemo toliko rib. Omega-3 maščobne kisline igrajo veliko vlogo pri zdravju naših možganov, kar potrjuje tudi Evropska agencija za varnost hrane. Vsekakor so nepogrešljiv dodatek za vse, ki želijo spomin in sposobnost spomnjenja ohranjati v dobri kondiciji. Za normalno tvorbo hormonov žensko telo potrebuje esencialne omega-3 maščobne kisline, zato se priporočljive kapsule omega-3 iz naravnega in neoporečenega vira. Omega-3 znižujejo slab holesterol in dvigujejo nivo dobrega, zato so zelo priporočljive. Med prehranskimi dodatki za zniževanje ravni trigliceridov so vključene tudi omega-3, ki igrajo pomembno vlogo pri zdravju srca in našega ožilja. Veliko ljudem primanjkuje zdravih maščob omega-3, uživa pa preveč omega-6 maščob. Zaradi tega pride do neravnovesja in bolezni srca in ožilja. Da bi stanje popravili, je dobro uživati omega-3 maščobe. Študije kažejo izboljšanje stanj povezanih s kardiovaskularnimi težavami ob jemanju omega-3 dodatkov. Veganske omega-3 so pridobljene iz alg. Mednje spadajo tudi malincine omega-3. Alge pa so primarni vir omega-3 maščob. To pomeni, da tudi ribe dobijo svoje omega-3 maščobe iz prvotnega vira alg. In tudi ljudje lahko posežejo potem prvem prvotnem virom, ki je tudi veliko bolj čist in neoporečen. Ne, v priporočenem imanju omega-3 maščobnih kislin v obliki prehranskih dodatkov ne more priti do povišene telesne teže. Poleg tega pa gre za izredno pomembno hranilo, ki lahko k ohranjeno primerne teže celo pripomore. Vsekakor, eden od najbolj vidnih znakov pomankanja maščob je suha in naša opadla koža. Saj so maščobne kisline pomembni sestavni del naše kože. Omega-3 so zaradi povečanih potreb esencialnih maščobnih kislin za nosečnice in doječe mamice zelo priporočljive. Pomembne so namreč za razvoj možganov in oči dojenčka.